Postal sem urednik leta 1961 na Radio Ljubljana in iskali smo nove talente. Pregledal sem ves arhiv v Radio Ljubljana, kaj bo zdaj narejenega. In med mnogimi posnetki imam naenkrat tri posnetke od meni neznanega ansambla Lojze Slak. Poslušam z vsem začudenjem in veseljem, da imam tukaj enega avtentično, primarnega, čudovito naravnega glasbenika. Na Frajtonar si igra. Vse tri skladbe, ki so bile tam, so mi bile izredno všeč. Naredil sem sestank v Radio Ljubljana in sem se zmenil, če bi delal za nas. Z veseljem je sprejel, ne? Ker njegova glasba je bila čudovita, enostavna, naravna, dolensko obarvana, ne? Zelo spevna, melodična, ne? Lahka, ne? Brez velikih kontrastov noter, ampak čista. On je iskal harmoniki dopolnilo in ni mu bilo dovolj, da je imel majhen orkester, najprej z brati in potem z drugimi, je hotel imeti zvoki, hotel imeti vokali, hotel imeti človeški glas, ta najbolj poln in najbolj pristen organ, najbolj instrument človeka, to je njegov glas. In je našel pol te, prav iskal jih je te fante. Pisal je začetka samo troglasno. Tenor? En glas čez, pa en glas spodaj tudi v bas. Povedal sem mu, da to ni narobe, da je to pravzaprav zelo pravilno tudi postavljeno. Vendar zakaj ne bi dodal še četrti umestni glas bariton? In je poslušal in naenkrat so vse njegove pesmi postale izredno popularne, ponarodile so in so postale naše. Otrokom sladko grozd je dan, možem pa dobro vino, za vsakega veselje ima, zato jo si častimo, za vsakega veselje ima, zato jo si častimo. Prvič sem slišala Lojzeta Slaka po radiju. Imeli smo doma en star radio, brat ga je bil prinesel še iz Partizanov, to je moj najstarejši brat, ki je kar 20 let starejši od mene. In je bil dobesedno ena stara hreščeča škatla. Ampak ta glasba je mene tako prevzela, da sem tudi iz polja, ko smo kje na njivah kje kaj delali, laufala domov, če sem vedela, da bo kakšna oddaja z domačo glasbo na sporedu. To je bilo prvo srečanje s tem ansamblom. Se je pa kot poplava nekako razlila ta glasba po vsej Sloveniji, začeli so tudi drugi igrati diatonično harmoniko in pojavil se je problem besedil. Ker naenkrat ni bilo piscev, ki bi nekaj napisali, ne? In našli so se časopisi, ki so objavili kakšen natečaj, pišite, ansambli bodo besedila videli, uglasbili, no in tako sva tudi midva z Lojzetom Slakom prišla skupaj na ta način in tako je nastala prva Deželica sonca in grozdja, ki je prva najina skupna pesem, in meni zelo, zelo draga, najdražja. Kljub 400 besedilom, na primer, kot jih imam sedaj v arhivu. Deželica sonca in grozdja, ti meni najdraži si kraj. Vedno, ko daleč bom z doma, rad se bom vračal nazaj. V Kmečki glasu je bilo objavljeno in Lojze je to besedilo videl in ga kar uglasbil. In seveda, takoj se je pojavilo vprašanje, kako bi pa prišla midva z Lojzetom Slakom skupaj, da bi še kaj naredila, ne? On pa zgleda, da je imel enake misli in potem mi je napisal nekoč eno pismo in ker ni vedel sploh naslova, samo ime in priimek in da sem z Bele krajine, je napisal kar na pismo Fani Vlašič, to je moj rojstni priimek, Bela krajina. In zanimivo, to pismo je romalo po vseh belokrajinskih poštah in šele po mesecu ali dveh je prišlo na pravo pošto in v moje roke. Noco je glas harmonike, spomine spet pred rami, nekoč ta glas mehak in blag, srce mi je omamil. Gledate, da je ta napis.
dobra skladba je vedno sestavljena iz štirih elementov. Iz dobrega besedila, dobre glasbe, dobre izvedbe in dobrega aranžmaja. Ne? In če je vse to skupaj kot ena žogica, lepa, okrogla, potem bo skakala. In jo pripeljem čez gore, čez tiste dolge klance. Le za njo bije mi srce, pa za nobeno drugo. In deklica tam pod goro mi ženka bo. Enkrat pride na Dolenjsko ena luštna mlada Štajerka. In jaz sem takrat takoj pomislil, da je kot tale punca mora ostati na Dolenjskem. Sem bila podnajemnica pri Heglerjevih in zraven v bloku, ne, in zraven je pa stanovala Lojzetova sestra, ne. In eno nedeljo pravi, a greš z mano na Dolenjsk? Tam je bila na gasilska prireditev, ja. Ne? In smo mi igrali tam, ja. No, in jaz to poslušam tam, pod enim kozavcem je bilo, še nisem bila prej nikoli tako na veselic, ne, ker nismo tako hodili. In poslušam jaz to glasbo, sem rekla, se to je pa čist nekaj drugega, kot Avsenik, ne, Avsenika sem že poznala takrat, tako, ne, kot glasbo. No, in potem, seveda, to je pol se zaključilo in pol smo šli skupaj v Ljubljano, ker Lojze imel pa avto, ne, in smo se peljali z njemu v Ljubljano, ne. No, tako se je začel. Potem smo imela pa randi, ne? Ja. Potem sem jo pa jaz povabil v kino, seveda, pa prav, pa je pa sestra vprašala prav, a bi šla? Ne bi šla, ne? Moja, ne? Ja, točno. Je pa rekla sestra, pejt trapa, ne? No, in tako se je pol začelo počas. In ona ga je vedno na oknu čakala, ki je prišel, da je mu hitro odklenila vrata, ne? In da je prišel not, ne? In to je mene malo tako vestekla. Podnemače povedano in sem rekla, ko Ivanka posluši, da ima ključ, pa ne pride, kadar hoče, ne? Ne, da ga boš ti čakala, pa tudi on je tako bi obziran do drugih ljudi, ki je hodil, ne. Mi nismo vedeli, da je to ta slak. Jaz sem se pisala Gaber, ne, in ki je to slak prišel, ne, se je uvil okor Gabra, samo še slak, koka naprej. Kadar pa mi v hišce grem, hišica na pasi, potrkam gor na okence, se nihče več ne vglasi. Dekleta v kamrici več ni ljubce prve moje, zdaj tam ji lučka že gori in zadnji zvon ji poje. Zvonovi je poja, žalost na pesmica tle še zdržo, poj pa. Fante, fanes. Černo to javnico. Pa se pa smijal prav. Ja, ja, ja.
Ivanka je bila vedno tista, ki jo je zelo podpirala, zelo dobro spremljala, vse vzela za dobro. Hkrati pa bi rekel, je bila vedno tisti prvi poslušalec, ki je rekla ne ali pa ja. Lojze, jaz sem videl včasih, ki je bil zelo v velikih dilemah, ali bi kakšno stvar naredil tako ali drugače, vedno takrat rekel, ti poslušaj. Ona je tudi tista, bi rekel, prvinska dušica iz ljudstva in mu sem videl, ko smo se odločali, ali tako ali drugače, ali ta napev boljše, ali tako ali ta beseda tako, nekako vedno Ivanko odločalo, na koncu rekla, tole se mi bazi, da je boljše in takrat je Lojze tudi rekel, ja, prav imaš. Postojnska jama je skalna izklesana, srebrna reka te kliše tisoč lir. Na sredi krasa prekrasna in bogata, pred sonca cvetja tvoj tihi svet je lir. Zdaj bom pa jaz zapel Dolini tihi, pa una ljudsko. Dolini tihi, to je ljudska. Vse veselo je, sveti tam krasna rožica. Ne, čeprav nisem breku pevc, ampak se pa šliš. Zdaj pa Lojzovo zapev. Lojzova pa že drugače začena. Doli, je pa tako. Dolini tihi je vasica mala, večernem mraku se že mirno spava. Mala, večernem mraku se že mirno spava, le eno okno še odprto je, na njem slonilo žalostno dekle. Ja na okno v tožnemu dekleti in jo sprašuje, zakaj da še ne spi, zakaj ta grenke solze briše si. Jaz sem to te motive in nekaj tega besedila in nosil že kot iz otroka. Nekje sem slišal to, ne? In potem, ko smo bili fante tam 15, 16, 17 let stari, smo na vasi pel in naenkrat je me prišlo tole ven in smo nekako s to pesem spravila skup, ne? Da smo jo pel na vasi. Ne? Potem, kad kasneje mi je spet prišlo to, ta v glavo, ne? Sem pa rekel, tole bi pa oni fajn zapeli, ne?